Dobrodan, voščim, lep pozdrav v mojem novem vlogu. Kako ste kaj? Upam, da lepo preživljate tela zimske dneve. Sem imel zdaj zakonsko skupino preko Zooma in smo se pogovarjali tudi o konfliktih. In spoznal sem, da se ljudje v zakonu oziroma tisti, če s takom živiš, tudi nekako kregaš in se srečuješ s konflikti. Najbolj mi je bilo všeč, ko so rekli, da po konfliktu vedno pride nek mir v sebe in odnose še bolj poveže in vse je treba delati, da se konflikti rešijo. Zdaj, ko sem bil jaz na vrzu, sem kaj povedal, sem rekel, ok, jaz za benmo ne živim, ampak dejansko pa je, da tudi jaz prihajam v konflikt. Tudi z Bogom. Velikrat sem že srečal, da je neko prišel z Bogom v konflikt v smislu, zakaj Bog to dopušča, zakaj Bog to dela, zakaj Bog to hočeš od mene, zakaj Bog oh in sploh. Ampak pravzaprav je to fajn. Čeprav jaz osebno ne maram konfliktov in sem zelo nekonfliktna oseba in najraje bi se konfliktu izognil, vendar konflikt je nujen potreben, če želim tudi odnos nekako okrepiti ali pa narediti eno stopničko čez, nekako v konfliktu tudi rastemo. Konflikt je nekaj, kjer zorimo in tudi pravzaprav se spoznavamo samim seboj. Žal pač nismo nutela, ker bi bili čisto sem vse všeč in bi na vse pasel, no mogoče glih na poli salamo, ne. Ampak nutela je ne taka stvar, ki je nek konfliktna zadeva in vsi jo imajo radi. Ljudje smo pa pač taši, kakor še smo, da moramo tudi rast in da nismo vedno popolni in da pravzaprav, čeprav se čudno siš, konflikt rabimo. Rabimo zato, da rastemo. In še bolj pomembno, ne smemo samo pri konfliktu ustati, ampak konflikt je treba rešiti. Tudi zakonci so rekli, najlepše, če pač se za konflikt se moraš boriti. In se moraš truditi in si moraš vzeti čas in tudi veliko energije vzame, veliko moči, tudi ko še neprespano noč. Ampak, ko ga rešiš, si pa srečen. In isto je tudi v konfliktu z Bogom, isto je tudi v mojem življenju, ko se srečujem z ljudmi. Zelo pomembno je pri konfliktu tudi to, da se znaš upravičiti in da pri konfliktu se ne spustiš na nizko raven oziroma, da ne postaneš nasramen, da ne izgubiš občutka do spoštovanja do bližnjega, tudi do Boga. Ne nazadnje, omenil sem, da ne maram, najraje bi se izognil konfliktu. Sam kaj naredi s tem, če se ti izogneš konfliktu? To je isto, ko bi se ti izognil enemu izzivu, kada bi se ti izognil eni situaciji, ki rekel, sem se pa jaz ne bom ukvarjal. Pripelje do tega, da se ohladiš in tudi zakonci in tudi izkušnje ljudi, ki mi govorijo, pravijo, da čim se enkrat nehaš kregati, čim se enkrat nehaš se pravi ukvarjati s konfliktom, se samo še bolj oddaljuješ. Tako da v teh časih, ki smo, se verjetno vem, da vsi srečujemo s konflikti s takšimi drugačnimi in vabim najprej sebe in tebe, da kar resno vzamemo konflikte in da se z njimi soočamo in da z njimi živimo, pa skušamo kaj dobrega iz tega narediti. Zagotovljen je mir in zagotovljen je močnejši medsebojni odnos. Zakonci pravijo, še večja ljubezen. Ej, vse dobro vam želim. Hvala, ker ste bili z mano, pa da ste prisluhnili, delili, všečkali, pa kaj spodaj pokomentirajte. Veste, glih na zakonsko življenje se ne spoznam, pa mi boste dali kakšno širino. Vse dobro in lep pozdrav!